tu smo še z vami, veselo, nasmejano in obenem povemo vsako leto prijatelje in prijateljice, da se obdržijo in skupaj praznujemo to najno ponovno rojenje. Rodila smo se znova, če ne je bilo gospoda, tudi naj pa ne je bilo. Zahvalim vam se vsem tistim, ki so bi pomagali družini Škelec, Dušek, posebej bom povdaril mojega dragega prijatelja, pokojnega Pepeka, ki mi je tudi dosti pomagal, pa žal ni več med nami. Čas pravi, da za cele rane bolečina ostane večni in spun. Kaj ne rečem, ne bom žalostni, tu bom veseli, dobre volje, pripravila sem, da nam bolj kregani, rekla, da sem jaz pripravil. S pomočjo prijateljice in prijatelja iz Ingolštata, ki sta dva dni trpela mojo setnobo, pa sta preživela, še zdaj sta tu. Moram povedati, da gospod Štrman, moram reči gospod Štrman, je tu iz Velikega Brega doma, pomaga peče, on je grillmeister, ponaša, kako se reče, ponaša? Vse razumemo od mi, kar se tega. Vse razume, da, pravi, ja. Ker zdaj imam... Tri dni imam na obiske Nemca, ne? Je špehi nur, penih sloveniš, ich rede jaz nur dojč. I mus auch begrüßen, moram tudi pozdraviti prijatelja iz Mađarske. Servus. Servus. Letos me je uspelo, ne? Lani je prišel blizu nas. Blizu, jako blizu. Pa mi ni šoka, me motor crknul. Pa nimel Honda. Ducati, a me pa tudi ni šlo. Slušaj, svaki motor bi želeo da bude Ducati, razumem? Tako. Kažu Srbi, svaki hvali svoga konja, ne? Tačno, i treba. Pa tako je dobro. Svaki ciganin. Tako, zapad dosta je mojega govričanja. Prepuščam. Pozdneje bom povedal kam in bom se pravil še, zdaj pa prepuščam besedo gospodu župniku, da upravi obred, blagoslov, motoristov, obenem pa tudi motorjev. Sam pa vam nekaj povedal, sam blagoslov vas ne more hraniti zdravo na cesti. Razum, glavo, pa previdnost. Pa vsem ostalim na svete davate mlajšim voznikom, pazite, bojte previdni, nesreča nikoli ne počiva. Naredimo kot vedno, moramo narediti, da naj se z Bogom začne vsako delo, kot pregovor pravi, da to naj bo križ in začetek te molitve. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Tako, naj bo res Bog z nami vedno. Daj, da se bomo vsi udeleženci v prometu zavedali odgovornosti za lastno življenje in za življenje drugih. Prosimo te vzvišeno. Varuj nas in vse naše domače pred nesrečami, da nam podari milost, da se bomo z vsake poti srečno vrnili. Kaži nam pravo pot in nas zaklari ljubezni in biseri dobrote vodi v neminljivo srečo. Nakloni vsem, ki so umrli v prometnih nesrečah, svoj mir v tvojem pristanu in potolaži njihove svojce. Tudi našim zavetnikom in svetnikom se priporočimo in zato prosimo. Sveta Božja Mati Marija, prosi za nas. Sveti nadangel Rafael, sveti angeli Varuhi, sveta apostola Jakob in Pavel, sveti diakon Filip, sveti Krišto, blaženi Anton Martin Slomšek, sveta brata Ciril in Metod, sveti Wolfgang,
sveti Anton Boščavnik, vsi božji svetniki in svetnice. Dobri Bog, usliši našo molitev in bodi vedno z nami, ko potujemo, in daj nam, ko pride naš čas, prispeti v večnost, rečo pri tebi, po Kristusu našem Gospodu, in da bo res Bog z nami, še molimo, kako nas je učil moliti naš Gospod Jezus Kristus. Pozdravljeni, drage moje prijatelje. Kot vsako leto je tudi letos prišel čas, da se spomnimo naše srečanje v spomin in v opomin, kot je že v naslovu. Vsem mladim voznikom, pa tudi starejšim, želim, da so varno na cesti, se počutijo dobro, uživajo vožnje in vedno z čisto vestjo in pametjo po cesti. Sam sem doživel težko dogodivščino, ki je ne bom nikdar pozabil, in v ta namen je tudi to današnje srečanje v spomin in opomin. Želim vam vsem srečno vožnjo, vozite se, radi se imejte in spoštujte vse udeležence v cestnem prometu, tudi kolesarje, pešce, in bodite previdno. Želim vam srečno vožnjo in veliko, veliko lepih dogodivščin na vaših poteh.